Dober dan, lepo zdrav, energijski napovedi dneva, z vami sem Andreja. Sobota, 24. avgust je in Luna je ob dveh po noči prešla v bika in prinaša skozi dan stabilnost, udobje in poudarek na materialnih vrednotah. Današnja povezava Merkurja in Marsa pa bo spodbudila hitre misli, aktivnost in odločnost, učinkovitost v komunikaciji ter pri vsakodnevnih opravilih. Povezava današnja med Marsom in Kironom pa prinaša priložnost za zdravljenje vaše globlje ranjenosti in okrepitev samozavesti skozi dejavno delovanje. Vodnarstvo je čas za korenino, za kaljenje, sajenje, saditev in nego korenovk in gomoljnic, ki jih je dobro v teh dneh dodati več v prehrano. Najmočnejši vpliv boste danes čutili ovni, biki, dvojčki, device, tehnice in strelci. Barva dneva je roza in podpira dober stik z okolico. Hvala za pozornost in lepo soboto vsem.